Gasilci smo in pogasimo vse, kar je v ognju. Hiše stare, amaraje, naše ljubice, sirena poje, vsak na svoje mesto že hitimo. Koda teče, cel se vleče, ogen se gasi. Ime mi Jan, star sem 11 let, gasilec sem, ker me to veseli in rad hodim na gasilske vaje in se družim s prijatelji tudi tukaj. Ime mi je Val, star sem 6 let. Ime mi je Lenart, star sem 11 let. Postal sem gasilec, ker me je veselilo pa rad delam vaje. Jaz sem začel kot pri 6 let kot tekmovalec v društvu Domžalah, kjer je bil moj mentor moj oče. On mi je navdušil kot otroka. Pri 15 letih sem pol videl, da moj oče ne more vsega sam in sem pol začel jih učiti. Imam voljo do otrok in sem res začel znanje prenašati na otroke, kot pa da bi sam tekmoval. Tako da sem se zdaj, zadnje leta sem 25 let delujem kot mentor. Ime mi je Blaž, star sem 11 let in postal sem gasilec, ker me je to veselilo in ker se tudi rad družim s prijatelji. Sem Lucijan Žibert, star sem 11 let in gasilec sem postal zato, ker me je mentor povabil k vaji. Ime mi je Luka. Star sem 11 let, gasilec sem postal zato, ker me je veselilo in tukaj imam veliko prijateljev. V tem društvu za podmladek ni skrbi, zato ker se dela na njih res napolno. Imamo mladince, mladenke, pionirje, pionirke, tako da mislim, da to ni skrbi. Meni ime Max, star sem pa 7 let. Ime mi je Anej, star sem 9 let. Ime mi je Teodor, pišem se Žibert. Zato sem prišel na gasilske vaje, ker me je povabil mentor. Moj naslednji cilj je, da otroke obdržimo, da jih vzgajamo ne samo tekmovalni del, da jih počasi navdušimo tudi za operativni del. Ko bo nekateri zdaj starejši pionirji ga med mladince, da je čez 5 let dobri operativci. Vmes seveda nas čaka tudi še izpopolnjevanje. Ime mi je Tjaž, star sem 8 let. Ime mi je Matic, pišem se Račič, star sem 8 let. Ime mi je Svit, star sem 8 let pa pol. Za državno prvenstvo že treniramo, odkar smo postali gasilci prostovoljni. Ona vaja je bila vedrovka, prenos vode pa in korakanje. Na desno poravnaj se. Mirno. Na desno. Enota, da je vrsti zbor. Na desno poravnaj se. Mirno. Pozdrav. Tovarniš predsednik, tekovalna enota PGD Veliki Potok je pripravljena iz Jedovaje. Ne. Zovem tovarniš predsednik. Mirno. Na desno. Enota s pohodnim korakom naprej. Enota, stoj. Na levo. Na desno poravnaj se. Mirno, prosto. Ko so rekli pozor, zdar, eni so tekli to operentače, pa so odprli, eni so pa zlili
v prenetačo vodo, pol si pa mako potare tarča v najbolj hitrejši sekunda. Mi smo se iz Jelč pelali v veliki porlog tukaj pri šoli, pa so pa gasilci nas tam počakali, pa so začeli špritati z vodo. Mi smo v sobo, v sejno sobo. Nas je vprašal pač par teh vprašanj. Smo se šli pa še slikati pred vhod. Ona se pa pelo na sladoled. Mi je tako dobro biti gasilc, pa dobro so mi uniforme pa tvornaki. Mislim, da se te fanti sploh še ne zavedajo, kaj so dosegli. Ne? Res so delali trdno, kaj sem, 2 let vsaj. Čestitamo vsem, ne? Normalnim prvakom. To drugim ekipom, ki so se vrstili naprej, ki niste bili sami, ne, so bili to še pionirje, pionirke in člani, tako da, če bo šlo še tako naprej, mislim, da res, drugo se nima česa bati, ne, in da bomo bili močni tudi na operativi in na vseh področjih še naprej. Uspešno leto je za nami in upajmo še na čim več takšnih.